take the beat to the street. Živijo. Petek je dan za brez panike, za vas pa smo zopet pripravili sila zanimivo oddajo. Skupina MOVE pripravlja nov material, Bort Ross je navdušil na svojem koncertu, Miha Blažič & Toko pa predstavlja svojo novo knjigo. Obiskali smo tudi pravo rock'n'roll bitko talentov in se pogovarjali z Daretom Akustikom in Omarjem Naberjem. Uživajte! MOVE je slovenska pop skupina, katera začetki segajo leto 2011, zelo kmalo pa so svojim prvim hitom Naj si v očeh trdno zacementirali svoj status na domači glasbeni sceni. Dobrih 5 let kasneje so že močno vpeti v snemanje svoje nove plate, vmes pa so se stavili tudi v Brivbarnici v Novem mestu, kjer je med drugim tudi snemalni studio. Ej, nisem bila še tam noter v oni sobci, tako da ne vem, kako bi jaz to začutila. Tle za enkrat je the best. Ne vem, neki zelo nežnega, neki metal, nekaj tega. Ne, neki zelo lepega, dober vajbič. Všeč mi je. Zasedba se je v tem obdobju med seboj odlično ujela, poleg Senida pa so v njej še 4 fantje. Začel se je v bistvu, kaj, mi v enemu bendu smo skupaj sodelovali, pa smo videli, da nas v bistvu vleče v neko drugo smer, neki komadi so se nam nabirali, smo začeli malo na komadih delati, smo videli, da super, to bi bila zgodba za nek band dober in nekako se je na tem začel, ekipa je rasla in prišla do te formacije, v kateri smo se danes znajdeli. Več pomena nosi tudi ime benda, ki hote ali ne hote, kar nekako odzvanja v glavi. Ime ima, se spomnil naš prijatelj Anže Langus, Dagi, to je bila neka ideja, enkrat smo bili v kombiju skupaj, pa je pol, sem ga nekaj sprašal za imena in je pol nekaj par imen navrgu in pol je Mav prišel na plano, ja, in jaz sem predal to ekipi naprej in mi smo bili za, tako da se nam je zdel super, Mav se dobro sliši. Band veliko dela na svojih novih komadih. Pišemo kar vsi, sam jaz ponavadi dobim idejo, povem, o čem bi rada pela in si pomagamo. Tako da ja, najprej linija, feeling, v čem sploh hočeš, da komad govori, tako da pa se pa besede sam namečajo. Lepši del benda pa zadnje mesece preživel čez lužo, se pravi v Združenih državah Amerike, kjer je Senida še pilila svoj vokal. Kaj, uživala sem, dobro sem se imela. Pač v Ameriko greš zapravljati denar, drugega ti tak ne pustijo, veš, delati ne moreš. Skoraj, da smo, nekaj smo snemali, v glavnem dobro smo se imeli. Ker pa smo že bili v domačem okolju reperja Idrisa, ga je na krajši battle pozval Tadej. A si za en battle? Ja, itak model, ne. Ja, v stari, kje si kupil kapco, z njo si res greš v svojo mapco. Jo, stari, kje si najdu te drede, to se ful težko pere. Je res, jo, bo držal, ampak tvoji šuzi niso tuk malo stal. Ok, ful imaš lepe uhane, ful so velika, več manjše ima Senida, kakor imaš ti. Fak, stari, nad se ni rimal, ampak se ti bom oprostil, ko gor se peče riba. Yeah.
Šinternejski prekaljeni glasbeni maček Borut Antončič, znan pod vzdevkom Bort Ros, se je, tudi zaradi slogovno podobne glasbe, združil s primorskim kolegom Istokom Novakom, ki nastopa pod imenom Izi. Na odru kulturnega centra Primoža Trubarja ste uprizorila prijeten večer glasbe, grejena na čustvih. Jaz rad bi le, da bi živela v miru, da ne bi moral vedno stati na straži. In le da mesec mi ne pride preblizu, ta tvoja roka, da me nežno tolaži. Ko se počutim tako daleč od tu, in ko bo juli s tavo izginem na morje, nekam, kjer le s teboj bom gledal obzorje. Ko ti zaoreš med ljudmi tam na plaži, bom jaz morda odmislil svoje vesolje. Bort Ros zadnje čase veliko nastopa, nedavno je Šentjernejo zapel s pihalnim orkestrom občine Šentjernej in z novomeškimi simfoniki. Pa tudi sicer je njegova glasbena pot dolga, saj seže v zgodnjo mladost. Zanje tako slišal tudi primorski pevec in voditelj na koprskem radiju. Jaz sem zasledil njegovo glasbo, ki je takoj potrkala na moje srce, na moje glasbeno srce, in sem se pozanimal, kdo je ta tip. Povabil sem ga na intervju. Namreč jaz sem radijec, delam na Radio Koper in takrat sem se spoznala. Po festivalu Melodije morja in sonca sem dobil SMS, on se je zaljubil mojo glasbo in pravzaprav zdaj sva to zaljubljena. Ja. Njuna pop glasba je po slogu precej podobna. Prvič sem slišal za njega na Melodijah morja in sonca, ko je zmagal, ne, s skladbo Nekaj med nama. In je kar potem spot zelo dober naredil in je kar zelo dobro gleden, tako da fajn muzika. Bort Ros pa se s to ukvarja že od malih nog. Jaz sem se dosti pred leti, pred desetimi in več leti pojavljal na teh festivalih Europop, pa tudi potem sem zastopil Slovenijo na Euroviziji slovanskih narodov v Belorusiji, ampak meni to ni sedlo, pač živa glasba je živa glasba in sem se vrnil nekak nazaj v to, s čimer sem začel in tudi potem gradil ta album Sancho Panza 10 let. Zamenjalo se je ogromno glasbenikov, ki so z mano ta album snemali. Na to te čez 3-4 leta že vidiš, da si prerasel ta stil in zaciklaš se in mine 10 let. Jaz na albumu sodelujem še z Guštijem kot tekstopiscem ene pesmi, z Aleksom Rastresenom iz skupine Žardije, tudi s Tokcem, prav skladba Sancho Panza je on napisal tekst, drugo pa nekako sam. Izi igra glasbo, ki kot obliž za opraskano dušo. Izijovo glasbo zaznamujejo. Melanholija, romantika. To je ena čutna muzika, ne? Glasbeni začetki Izija segajo obdobje izpred 20 let. Zasedba Night Jump je pred 20, s to zasedbo sem pred 20 leti gostoval tudi v Marofu, torej v Novem mestu. In v teh okoliških krajih so naš študenti takrat najemali in smo zasedbo Night Jump igrali Dorse, Floyd, Floyde, Zeppeline in tako naprej. Po poroki je zamrznil dejavno ukvarjanje z glasbo do pred nekaj let, ko ga je spet posrkala vase. Izi in Bort sicer načrtujeta še nekaj skupnih koncertov.
Potem bomo pa videli, zdaj jaz snemam nov album, ki bo išel pri Celinki v juniju. Izi pa tudi snema album, ki ga bo izdal po dobrih 20 letih. V uri in pol trajajočem sporedu so se sicer avtorje na odru pridružili Primož Moškon na kitari, Tomaž Zorko na kontrabasu in obetavna mlada pevka, tudi avtorica besedil in glasbe, Lamaj. In ko sonce malo stane, Miha Blažič Ntoko je reper, bloger in kolumnist, od nedavnega pa tudi avtor knjižnega prvenca Samoumevni svet. Začelo se z idejo o zbirki kolumen, ki pa je kmalo prerasla ta okvir, saj so kolumne predstavljale zgolj izhodišče za knjigo. Ntoko, prodano meščan, odraščal pa je v ZDA, je kolumne predelal, jim dodal veliko novega besedila, nastal je prvenec Samoumevni svet. In ta rdeča nit je preizpraševanje stvari, ki so nam samoumevne danes v tem svetu. Se pravi, kako smo do tega prišli, da so nam nekatere stvari toliko samoumevne in na kakšen način se ta samoumevnost danes ruši, kako se soočamo s tem, ne? Kako se recimo mlada generacija zdaj spopada s tem, da prihodnost bo definitivno drugačna, kot je svet danes. Edina stalnica v življenju so spremembe, ne glede na to, v katerem času zgodovinske premice se znajdemo. Ampak kar sem jaz živ, je popolnoma samoumevno, da ljudje prodajamo svoje mezdno delo. Popolnoma samoumevno je, da si nekateri ljudje lastijo določene stvari, drugi ne. Popolnoma samoumevno je, da imamo neenakost v družbi. Skratka, cel kup stvari je, za katere si ne moremo predstavljati, da bi živeli karkoli drugače. Kaj bi ljudje pač počeli sicer, če ne bi hodili v službe? Vznemirjajo ga tudi vprašanja, kaj so nacije in kaj so meje. Večkrat se jezimo zaradi različnih stvari, ki nas v družbi motijo. In takrat radi rečemo samo v Sloveniji. Je, to je en način soočenja s tem, da... ko bi rekel, da se ta samoumevnost našega sistema krha, je prvi odziv je to, da v Sloveniji ni ta sistem uspešen, se pravi, ko smo vstopili v kapitalistično ureditev, ko smo dobili pač neko liberalno demokracijo in tako naprej, to iz nas ni naredilo Švice, ni nas naredilo Ameriko, ne, ni ta recept, peljot, ja. In en prvih odzivov na to, ki jih imamo, je vedno, ja, to je pa zaradi tega, ker so Slovenci taki, kot so. Tukaj je nekaj na ljudeh, nekaj na narodu, nekaj, ker je že od nekdaj v glavah ljudi, da tega niso sposobni. Tu so tudi naše želje. Pogosto si nečesa niti ne želimo, ampak nekdo li nekaj v nas ustvari željo po nečem. To je ta Steve Jobs teorija, ne? Vse ljudje ne vejo, da si želijo iPhone, ne? Ti moraš ljudem pač povedati, da si pač to želijo, ne? In potem nenadoma ne morejo več živeti brez tega. To ne pomeni, da je to najboljši možen svet za njih, to ne pomeni, da je to tisto, kar so si zares pač želeli ali pa zares tisto, kar bi jim izboljšalo življenje, je pa neki brez česar mislijo, da ne morejo živeti. In jaz mislim, da na ta način pač v resnici delujejo naše želje in ta ideja, kaj bi bila pa prava pot za Slovenijo. Ntoko je prepričan, da moramo sebe dojemati kot del širše družbe in se ne smemo videti kot otoček, ki je izuzet od vsega, kar se dogaja okoli nas. Mi smo del sveta in kakršnekoli spremembe se morajo dogajati širš, se morajo dogajati na mednarodnem nivoju. Ne? Tako da v bistvu to vprašanje, kaj bi mogla storiti Slovenija, je del problema. In kakšen bi bil svet, v katerem bi Ntoko živel zadovoljno življenje?
Jaz ga verjetno ne bom dočakal, no, jaz bom živel svoje življenje pač v verjetno precej turbulentnem svetu. Si pa želim svet enakosti in kjer je dovolj za vse pač in kjer ni tega medsebojnega tekmovanja. Antoko se s predstavitvijo svojega prvenca odpravlja na debatno turnejo po Sloveniji in se v pogovoru v Novem mestu z Vesno Kelbel in Mirko Vorkopičem v tankašnji mestni knjigarni dotika tudi lokalnega dogajanja, ki ga umešča v globalno okolje. Bitka talentov v rock izvedbi. Prva postajanka Volkswagen rock turneje je bilo Novo mesto, kjer so med šestimi perspektivnimi rock bandi izbrali tri, ki gredo v naslednji krog. Skupaj bodo v desetih mestih izbrali 30 najboljših mladih bandov in tako se bodo izločili vse do velikega zmagovalca. To je ena krasna sinergija tehnike, motorja, čustev in glasbe, ne? To se pravi, ne? Da vse skupaj je nastalo pod sedaj kot Volkswagen Rocks in sem zelo ponosen na to, da smo del te zgodbe, da je ena taka v bistvu zelo znana in dobra firma se odloša, da bo nekako podprla slovenski rock and roll, ne? V vseh pogledih. Na izboru v Novem mestu sta se med drugim uvrstili v naslednji krog skupini Spotless Mind in Captains Morgan Revenge. V bistvu mi smo začeli, bobnar in basista začela kako leto pa pol nazaj, potem sem ima je pridružil Jernej, kitarist, pol sem pa jaz prišel. Zdaj pa je to od tega malo več kar leto. Na koncertu je bil našem, ko smo igrali instrumental, sami trije, se mu je dopadla muzika, nam se je dopadl njegov vokal, smo se dobili na vaj. Jamal in to je to. Na bobnih je naša zverina Maksim Špelko. Na kitari je Aljoša Hrastar, ki sodelujeva tudi pri drugemu bendu, Nekrotik. Na basu smo pa v bistvu dobili poli od Ice on Fire basista, Nate Zgodec. In se je mali vključil to našo zgodbo, fenomenalno, tako da mora ekipa ostati tako, kako je. Celjski bend se je predstavil z glasno, všečno glasbo. Značilnost naša je, da dejansko imamo zelo ritmična bas pa bobn, ko igrata dejansko funky rock podlago, na kjero pol midva lahko se izživljamo, kot domač povedam. S tovrstnimi nastopi pa imajo fanti že kar nekaj izkušenj. Dejansko so nas kolegi opomnili, da je nov show na slovenski sceni rockerski, da naj se prijavimo, da je full obetavn za mlade bende, pa smo se prijavili, zdaj smo tu, odšpirali smo. Ni prvi, ampak... Ja, čaj, smo že bili lani, smo tudi zmagali, že enega. Dva. Dva, ja, tako je. Dva smo zmagali v Celju, v Velenju. Zdaj pa gremo dalje, ne? Tudi dolenjski bend ima za sabo že kar nekaj koncertnih podvigov, tako doma kot v tujini. V bistvu lani smo bili na Škisovi tržnici tudi, kot Morgani. Največ kilometrini so pa v bistvu smo vsi člani dobili v bistvu vseh desetih letih že z sodelovanji oziroma sodelovanjem z drugimi bendi. Tako da zdaj smo samo novo zgodbo začeli, ki se je pač reče Captain Morgan's Revenge. Kmalo bodo fanti izdali tudi svoj prvi CD, ustvarjajo pa izključno avtorsko glasbo. Vse angliško, ker v bistvu imamo nekako željo, sicer ja, tu je tu vsak bend reče, ampak ja, mi imamo dejansko željo ven prije. Prva priložnost, kot je zagotovo ponujena tudi ta turneje, je za mlade ključnega pomena. Mi je praktično nismo imeli, no. Takrat, dokler se res nismo uveljavili, mislim, da leta 90 se je šele prvič pojavil sponzor, ki je podprl našo glasbo, drugače smo pa od 82. leta bolj ko ne sami to rintali, ne, in to takšne priložnosti so za mlade izvajalce res super. Tudi danes imamo direktni prenos preko spleta, ne, live stream je preko Facebooka in na YouTube, tako da lej, lepšega si ne moremo želeti za to mladino, ki prihaja. Žirija ima glede na število bendov vse prej kot lahko delo pri izboru najboljših. Že ta prvi bend me je danes zelo lepo presenetil, ne? Jaz pač največ dam na izvedbo v živo, ne? Torej tam so izvajalci predstavljeni na nemilost. Ne? In prvi bend je bil že odličen in če bo šlo v takem tempu, se nam bo res, res zelo težko odločiti. Ne? V zadnjih letih slovenska rock glasba doživlja preporod tudi med mladimi. Moja naloga je bila tudi, da sem poslušal vse prijavljene bende, bilo jih je 126 in moram reči, no, da
razne redkih, no, da so mi enostavno vsi bili dobri, no. Vsak je imel neki, no, in ko se spomnim nas v mladih letih, ko smo živeli, dihali skupaj kot prijatelji, kar še dan danes, ne, je fajn, no, mislim, lepi občutki so. No. Ob tej priložnosti pa so Šank Rokovci predstavili tudi svoj najnovejši CD. Mi smo začeli pripravljati naš nov album že dobri dve leti nazaj, oziroma dve pa pol leti, ko smo izdali kompilacijo Restart, takrat smo posneli 4 nove pesmi in 6 naših velikih uspešnic. Smo dali na ta album Restart in seveda smo razmišljali še o novi glasbi, kajti konc koncev to publika od nas pričakuje, da band da ustvarja glasbo. Ne? In lansko leto smo kar precej časa posvetili temu, potem se je pa še pojavil Volkswagen in je ta album nekako tudi en pečat tega sodelovanja. Zelo všeč nam je, da so izbrali eno od teh pesmi kot nosilno pesem te akcije, to je pesem Nekaj več. V Novem mestu sta se na skupnem koncertu predstavila glasbenika in dobra prijatelja Dare Akustik in Omar Naber. Daretova samostojna glasbena pot je sicer precej krajša od Omarjeve, vendar sta se predstavnika iste generacije ujela na prvi pogled. Na zadnje je bilo v Ljubljani, ko sem prvič pristopil, uno, ne, ko je bil matchmake pa, v Ljubljani v biljardni hiši. Tako, sem prišel gor, sem rekel, stari huč pil, par informacij smo si izmenala, potem je bila tišina nekaj časa, pol me je pa, če kako je že bilo, pa naprej. Mislim, da sem, ja, jaz sem ti spet rekel, če bi bil lahko predskupina tvoja v Ortobaru enkrat. Nekaj tazga, ja. Si rekel, ja, pa si mi pa ti eno ponudbo posredoval, to je bila pa... Ja, pač med pogovorom je nanesel na to, da je on tudi tekstopisec in sem ugotovil, ko sem pregledal njegove pesmi, da je v bistvu zelo dober tekstopisec. In sem rekel, bi ti napisal kakšen tekst meni, ne? Pa rekel, z največjim veseljem. In jaz sem mu dal komad in mi ga je napisal, v dveh dneh je bil tekst narejen, sem rekel, wow, super, ne. Tako da od takrat naprej se pa mogoče tudi daj več vidva, daj špila v skupi, ne, par, smo se že na Metelkovi videli. Ja, pa, in evo, skupen špil, pa še kdaj, ne. Menda je to precej pogosta reč, da namreč glasbenike odkrivajo druge ustvarjalce, ki so jim blizu. Se Slovenija v bistvu relativno mehna, ne. Več ali manj sej tako vsi glasbeniki med sabo poznamo, več ali manj, ne. In meni recimo Dare všeč zaradi tega, ker je zelo iskren. A ne? Je prišel do meni, rekel, wow, super špil, dal par predlogov, dal par, kako se reče, ne bom rekel kritik, ampak konstruktivnih pripomb. A ne? Se rekel, wow, leka ima tip prav, ne? Leka tip v bistvu iskreno govori in sem ga potem začel je resno jemati. Kar mi največ pomeni to, da je on v meni videl nekaj pač, in da je sam izpostavil željo po nekem sodelovanju. In to mi največ pomeni, taka stvar meni ogromno pomeni. Ker iskreno v bistvu, z Omarjem je v bistvu prvo tako sodelovanje, no, ko sem ga sploh tako imel, ne, z komerkoli, ali pa z nekom pač znanim in priznanim, ne, tako da v bistvu to cenim, to stvar cenim, ne. Slovenska avtorska glasba ima tudi v zadnjem obdobju svoje spone in pace, pravi glasbeniki pa zelo cenijo dobra besedila. Objektivno gledano je besedilo za mene najbolj pomemben člen glasbe. Subjektivno gledano niti ne, zaradi tega, ker veliko bolj se obešam na samo petje, na vokal, na melodijo, ampak mislim, da je esenca same skladbe oziroma glasbe sporočilo. Se pravi, kako boš drugače prodal sporočilo, če ne s tekstom. A ne? In jaz zelo, zelo, zelo veliko dam na tekste, kljub temu, da nisem na prvem mestu tekstopisec. In ne odstopam od tega, da je za mojo skladbo narejen dober tekst. Če ga že sam ne znam narediti, ga dam narediti nekomu, ki to zna. In on to zna. Dare Akustik pa je v svojem bistvu kantautor, kar pomeni, da je tekst rdečen nit njegovega glasbenega izražanja. Ideje zgodbe, pa tisto, kar se ti zgodi, da v bistvu spravaš potem, meni je tudi pomembna melodija in vse ostalo zraven, ampak na prvem mestu sem mi recimo, kakor je Omar rekel, da je njemu, on se bolj obešano, oziroma on gre bolj na vokal, da stavi na vokal, na petje. Jaz nisem vokalist primarno, jaz nisem kitarist, jaz nisem, mislim, sem, ampak ne na takem nivoju, da bi lahko to prodal publiki. Lahko pa prodam nek zanimiv paketek z nekim sporočilom pa z nekim tekstom, katerega bo vsak rekel lahko vsak, ne? Tokrat je Dare nastopil v domačem mestu in v najbolj domačem klubu, Lokal Patriotu, kar je bilo zanj seveda posebno doživetje. Malo me je strahano, ker no. Na domačem okolju je čist zmeri nek
nek poseben pridih. Drugače, da se moraš do konca dokazati. Ja, pa ne vem, res je, zmeri mi je bilo scary tudi v Novo mesto, ampak zmeri grem rad sem igrat, čeprav žal sem premalokrat, nazadnje sem bil lani za novo leto, pa zdaj naslednjič niti ne vem kdaj, upam, da bo danes, mislim, danes bo v redu, danes pa čutim, sem totalno v modu za igranje. Omar pa trdi, da je dolenjska publika najbolj zahtevna v vsej Sloveniji. Predvsem ne marajo pofla, ne marajo slabe muzike, vejo, kaj je dobra muzika. Ne? Iz Novega mesta oziroma pač iz dolenjskega konca Slovenije izhaja tudi ena najuspešnejših rock zasedb v Sloveniji, to je Dandy in mislim, da so novomeščani in okolica zelo ponosni na to. In jaz mislim, da je, vsaj po mojih izkušnjah, jaz se že 12-13 let v bistvu profesionalno ukvarjam striktno z glasbo in lahko rečem, da je dolenjska publika sigurno najbolj zahtevna od vseh. Pred obema našima sogovornikoma so meseci polni načrtov in izzivov. Jaz itak skos delam nove stvari. Jaz sem itak materiala že za dve ali pa tri plošče vnaprej pripravljenega, ampak v bistvu resni čakam na pravi trenutek. Ker nima smisla, ker neko ploščo izdat brez veze, pač samo zaradi samega namena, samo zaradi same plošče. To je brez veze, ne? Čakam na par pravih priložnosti. Jaz sem se letos prijavil na EMO in na Slovensko popevko. Na oba festivala sem sprejet in bomo videli, kaj se bo iz tega izcimel na koncu koncev. Dare pa je že posnel polovico nove plate. Grem v plato, ampak nasleden single bom dal ven verjetno zdaj v roku parih mesecev. Tako da spot, single, ne? Zdaj ta dekica je bila zadan, ko je šla, daj, zdaj enkrat oktobra, se sta ne vem, septembra, oktobra. Zdaj pa nasleden bo gospod taksist, tako da ja, pri veselo pričakovanje za vse, ki se rade s taksijem voste iz mesta, kadar vas draga od jo. Zima se počasi in ustrajno poslavlja, vedno bolj vroči pa so tudi naši prispevki. Naslednjič med drugim spoznamo novo indie rock atrakcijo Murphy in povemo še marsikaj drugačnega in svežega. Do naslednjič, vse lepo!